Fran Milčinski, Volk, Rimljan. Živel je njega dni volk, ta volk ni bil zadovoljen s svojim rodom. Sedel je v zeleni šumi in je razmišljal. Volk, volk, kaj bi volk, rod volkov je boren in zaničevan in od vseh sovražen. Jaz ne ostanem več volk, ampak izberem si drug, imenitnejši rod. In šine mu v glavo. O Rimljanih toliko govori in pišejo, Rimljani, ti so imenitni, pa še on odslej ne bo več volk, ampak Rimljan. Bil je zelo ponosen na ta svoj sklep, dvignil se je s tal in zapustil zeleno šumo. Kaj hočem v šumi, je rekel. Šuma je za volkove. Jaz sem Rimljan. Jaz grem v Rim med svoje brate, med brate Rimljane. In napravil se je na pot naravnost v sveti Rim. Ne hodi dolgo, pa naleti na klapouhega pujsa Ščetinca. Ta je marljivo pobiral in krehal želot, ni gledal ne na desno, ne na levo in je šele tedaj zapazil volka, ko mu je bil tik za hrbtom. Sila se prestraši, toda volk ga milostno ogovori. Nič se ne boj, klapač, sej nisem volk, ki kolje klapače, ampak Rimljan. Gremo žato naprej, ne pride daleč, pa naleti na bradatega jarca, ki je slastno obiral zeleno grmičevje. Jarec se sila prestraši, volk ga pa okara. Kaj se strašiš, bradač? Ali sem mar volk, ki kolje bradače? Jaz sem Rimljan. In s povzdignjeno glavo je nadaljeval svojo pot. Ni hodil dolgo, pa naleti na sivo kobilo, ki je zamišljeno mulila travo ob poti. Kobila se ga prestraši, volk pa je bil skoraj hud. Kaj se strašiš, starina? Ali sem volk in te kanim zaklati, starino? Neumnica, ali ne vidiš, da sem Rimljan? Maram zate, v Rim grem, tam me čaka drugačno življenje. Mahne jo dalje. Hodi en dan, hodi dva, pa Rima ni bilo še nikjer. Pač pa mu prične kruliti prazen želodec in prazen želodec obrne volka Rimljana nazaj, odkoder je prišel. Noge so ga hitro nosile, saj je bil lahek. Podil ga je glad in kaj kmalu je dospel zopet do kobile. Kobila se ni niti zmenila zanj, volk pa je pokašljal in jo ogovoril. Dobar dan, starina, kaj sem hotel reči, zaklal te bom. Kobila ga začudeno pogleda. Ti se šališ, sej vendar nisi kak volk, da bi me zaklal, sej si vendar Rimljan. Volka je bilo sram. Rimljan sem ali tam, je rekel, zaklal te bom, pa amen. Kobila mu je odgovorila. Če je taka, ti si Rimljan, tvoja volja se zgodi. Ako me hočeš zaklati, pa dobro. Svetujem ti le, počakaj vsaj toliko, da se malo obredim, zdaj sem očitno presuha za Rimljana. Volk ni mogel kaj. Uklonil se je tem uljudnim besedam in šel je do jarca. Dobr dan, bradač, čuješ? Zaklal te bom. Jarec se začudi in veli. Ni mogoče, saj vendar nisi volk, da bi me zaklal, saj si vendar Rimljan. Volka je bilo sram. Rimljan sem ali tam, je rekel, zaklal te bom, pa je. Jarec mu odgovori. Ti si Rimljan.
stori po svoji volji. Toda, ako hočeš tolsto pečenko, kakršna gre Rimljanu, potrpi, da se malo odebelim. Zdaj res še nisem goden za Rimljana. Volk se je vdal temu preprijaznemu na svetu, pustil je bradača in šel je naprej do pujsa Ščetinca. Dobr dan, klapač. Tako in tako, jaz te bom zaklal. Pujs Ščetinec je bil zelo neprijetno iznenaden. Naposled pa si je tudi on izprosil odloga, češ, sedaj ga je sama kost in koža, hoče se pa potruditi, da čim prej odebeli v popolno zadovoljnost gospoda Rimljana. Toliko vsesplošnega spoštovanja ni bil volk še nikdar, nikoder užil. To ga je neizrečeno veselilo, nasitilo pa ga ni. In ko ga je glad le prekruto vil, potepel se je nazaj k kobili. Starina, ji reče, reči so in razmere, jaz ne morem dalj čakati. Zakoljem te. Kobila ga po strani pogleda, potem se mu pa globoko prikloni in pravi. Blagor mi, da ti morem reva, ki sem, postreči sama s seboj. Stara sem, a nikdar nisem upala, da me kdaj doleti tako visoka čast. Stori, kakor te je volja. Le nekaj bi te še preudano prosila. Ko me je kovač včeraj koval, zapisal je napotkov, koliko sem stara. Ti si Rimljan, ti si učen, poglej številko na moji potkvi, da boš lahko povedal svojim plemenitim prijateljem, kako staro si zaklal kobilo. Volku so bile kaj všeč lepe besede. Skloni se, da pogleda letnico, a kobila ga neusmiljeno oplazi s kopitom po glavi, da se je kar v znak prekopicnil in je omedlel. Ko se je zopet zavedel, ni bilo o navihani kobili ne duha, ne sluha. S težavo se je pobral in jo z razbito glavo mahnil k Ščetincu. Čuj, klapač, mu pravi, reči so in razmere, jaz ne morem in ne maram dalj čakati, zakoljem te. Nato pujs, kakor te je volja. Le srečnega se štejem, da si izbral prav to mojo revščino za svojega plemenitega želodca potrebo. Kako mi bodo zavidali bratje? Prav jim je. Veš kaj? Prosim te, primi me še za uho, da kriče razodenem vesolnemu svetu svojo nepopisno srečo. Volku so te besede dobro dele, ustregel je pujsu in ga prijel za uho. Pujs prične na vse pretege cviliti, ta njegov vik pa privabi z vseh strani bratce mu pujse, zakade se v volka in ga tako zmrcvarijo, da je komaj še odnesel svoje življenje. Klavrn se je privlekel do jarca. Čuješ, bradač? Reči so in razmere, skratka, vsaka beseda bi bila odveč, zakoljem te. Jarec mu hiti govoriti. Vidim, vidim, da si res potreben in veseli me, da ti morem služiti. Bojim se le, da ti moja malenkost ne bo zadostovala. Vem pa tudi, kaj gre Rimljanu. Vprašam, čemu naj se Rimljan ukvarja s trganjem in požiranjem mojega globoko ti vdanega mesa. Veš kaj, postavi se tu sredi njive, odpri žrelo in dvigni repek, jaz pokličem še svojega bratca, pa ti skočiva sama, vsak od enega konca v život in sit boš pošteno in brez truda. Volk je bil tako lačen, da je komaj stal. In zato so se mu zdele jarčeve besede kaj pametne.
ubogal je, postavil se je sredi njive, Jarec in njegov brat sta se pa vsak z ene strani zaletela van, da so mu kar zapokale kosti. Z glasnim krohotom sta Jarca zbežala, volk pa je moral zbrati zadnje svoje moči, da se je še zatekel v šumo. Legel je pod hrast. Premišljeval je svojo usodo in rekel: "Prav se mi godi. Moj oče ni bil nikdar Rimljan, pa se je le pošteno preživljal. Čemu sem si jaz prebiral rod? Prav se mi godi. Ali je bil moj oče kdaj žandar, da bi kobilam pregledoval živinske potne liste, pa je le dobro živel? Čisto prav se mi godi. Tudi muzikant ni bil nikdar moj oče, da bi godel na svinska ušesa, pa je le srečno živel. Prav se mi godi. Niti ni bil moj oče kdaj žolnir, da bi jarcem nivo meril, pa je zadovoljno živel do smrti. Prav se mi godi. Prav in prav. Osel sem, pa ne Rimljan. Zares nisem vreden drugega, nego da me iza tega hrasta kdo poči s sekiro po glavi, da me bo konec." Za hrastom pa je stal mož s sekiro, skril se je bil tjakaj pred volkom in ta mož je zdajci s sekiro udaril volka po glavi, da se je kar zgrudil. "Na," je zdihnil volk, "lepa reč. Še sam s seboj ne smeš več govoriti." Tako je končal volk, ki ni bil zadovoljen s svojim rodom.